Pozdravljene, spoštovane gledalke in cenjeni gledalci, v še eni oddaji Večerni pomenek. Ponovno je ob meni zanimiv in prijeten gost. Prepričana sem oziroma zagotovostjo lahko trdim, da je svoje življenje v dobršni meri posvetil oziroma namenil lovstvu. Ne samo, da je bil vrstoletni predsednik lovske družine Pobrežje Miklavž, je tudi predsednik Lovske zveze Maribor in pa prepoznaven član upravnega odbora Lovske zveze Slovenije. In še bi lahko naštevali. Vsekakor pa bomo v današnjem pogovoru podrobneje spoznali našega občana iz kraja Miklavž, gospoda Marjana Kselmana. Dobrodošli, gospod Kselman. Pozdravljeni. Lovstvo in še enkrat bi lahko rekli lovstvo, kako, kdaj in zakaj je praktično vam tako zelo zlezlo pod kožo? Ja, lovstvo dejansko že od malega. Odraščal sem pri stari mami v eni hiški ob robu gozda in dejansko v tistem času, ko sem jaz bil otrok, ni bilo vseh teh mobitelov, televizij, tablic, računalnikov, nam dejansko ni preostalo drugega, kot da smo se nekako sami znajdli in dejansko smo več ali manj živeli 24 ur dobesedno v naravi in tako se pač počasi pol pretaka klorofil lepo v žile in to je pol to. Tako da neke lovske, družinske dediščine torej v osnovi nimate, bi lahko rekli? Ne, bil je stric lovec, žal pokojni, drugače sem pa edina Črnjavca v familiji, tako da ja. Krasna. Se pravi, kar zgodaj bi lahko rekli, pa ste lovstvo vzeli za res. Se pravi, začeli ste verjetno kot tako imenovani lovski pripravnik, kasneje pa se ta vaša pot za dodatnimi izobraževanji gotovo da nadaljevala. Ja, v lovsko organizacijo oziroma v lovsko družino Pobrežje Miklavž, takrat na Pobrežje, kasneje smo jo tudi preimenovali v Pobrežje Miklavž, sem se članil pri 23 letih, 1983. Opravil pripravniški staž, opravil lovski izpit in tako postal lovec. Po 4 letih članstva v lovski družini sem prevzel funkcijo tajnika, ki sem jo upravljal nekje 13 let, to se pravi 3 mandate, enega podaljšanega zaradi spremembe pravil med tem časom in pol 5 mandatov na čelo lovske družine kot staršina lovske družine in nekako mi je predlani uspelo to funkcijo predati nasledniku, tako da sem kar se teh obveznosti tiče nekoliko oddahnil, seveda so pa ostale druge aktivnosti v lovski družini, seveda pomagam, sem tudi lovski čuvaj, preglednik divjačine, kinolog in tako dalje in tako dalje. Mogoče za začetek, če ostaneva prav pri lovski družini Pobrežje Miklavž, zakaj sploh združitev teh dveh krajev? Mogoče kakšna je ta neka začetna zgodovinsko ja, dejstvo? Ja, leta 1945 se je ustanovila lovska družina Miklavž. 46. se je ustanovila lovska družina Pobrežje in 55. sta se te dve lovske družini združili zaradi spremembe zakona in tudi razvrstitve lovišč. Prej je Miklavž bil nekako lociran na Hoče, tako da je bilo del srednogorskega lovišča in pa nižinsko Miklavško. Pobrežanari so bili z Radvanjem, na to so se te kategorizacije spremenile in dejansko smo se mi zaradi površine lovišča in tudi članstvo 55. združili v enotno lovsko družino Pobrežje. Po nastanku občine, po formiranju občine Miklavž, sem pol jaz predlagal, glede na to, da nas je bilo takrat več kot pol iz občine Miklavž, da bi se to tudi preimenovalo v lovsko družino Pobrežje Miklavž, kar je bilo na zboru lovcev tudi soglasno sprejeto in potrjeno. Temu primerno smo spremenili tudi pol pravila in tako je sedaj tudi ta lovsko družina Pobrežje Miklavž. Mogoče malo mojih zaslug. Ne. Tako, in uspešno sodelujete, oziroma vaši člani praktično prihajajo tudi iz širšega okoliša. Ja, mi ne ločimo zdaj, kdo je iz Miklavža, kdo je iz Pobrežja, Dogoš, Maribora, mi imamo tudi nekaj zunanjih članov, ki živijo recimo v Dupliku, v Koreni, v Hočah, tako da smo odprta lovska družina za vse
ni to pomembno, odkot kdo prihaja. Pomembno je, da pač čuti za nami, da se dobro v naši družbi počuti, da se mi z njim dobro počutimo in se seveda dela v interesu lovske organizacije in pa seveda v korist divjadi in narave. Kako veliko je praktično lovsko območje, vaš lovski revir? Lovska družina ima 3350 hektarjev, 2204 lovne površine, ostalo je nelovna površina. Je pa res, da se ta modernizacija, infrastruktura in vsi ti vdori v naravno okolje nam vsaki dan kakšen kvadratni meter zmanjšajo lovišče oziroma lovno površino v nelovno površino, tako da se kar obadamo z temi stvarmi. In zelo, zelo težko je na neki taki površini, ki je tako razdeljena in vpeta med Dravo in železnico, vmes nam teče tudi avtocesta, ki nam preseka lovišče, polje tu še stara Ptujska cesta, kanal reke Drave, plinovod, daljnovodi in dejansko je tu težko karkoli nekaj konkretnega gospodariti z divjadjo. Seveda je pa temu primerno težko izvajati tudi obvezen lov, ki ga pač nekako moramo izvesti na osnovi letnih in desetletnih načrtov, oziroma od letošnjega leta naprej so dvoletni in desetletni načrti, ki nam jih dejansko predpisuje ministerstvo, to se pravi država. In mi smo nekako tudi zavezani, da te načrte v določenih tolerancah plus minus izvršujemo, izpolnjujemo. Tu ni samo odstrel oziroma odvzem, tu so tudi vsa ostala biotehnična dela v lovišču, vzdrževanje lovišča, vračanje sredstev, ki pridobimo iz lovišča nazaj v lovišče. Tako to so kar kompleksne zadeve. Prav v naši občini oziroma bi lahko rekli na sredini naše občine pa praktično trčite oziroma se srečate z lovsko družino Rače, ne? Ja, mejimo na Rače in na starše, seveda z njimi dobro sodelujemo, tako od vsega začetka pa mislim, da ni bilo kakšne hude krvi, da bi rekel čist po domače, med obeno lovski družin dobro sodelujemo, se družimo, sicer zdaj v tem času korone, ki pač je naš se nekako prizadela, smo to druženje tudi nekako zamrznili, ki ga bomo pač letos obnovili. Tu smo imeli srečanje treh družin, tako da smo se vsako leto pri drugi lovski družini dobili, se malo podružili, poklepetali in dejansko na tak način sodelovali. Sodelujemo pa seveda tudi preko območnega združenja upravljavcev lovišča, predvsem na podlagi želja pri upravljanju z malo divjadjo, ki pa je dejansko glede na vse, kar se dogaja v kmetijstvu in pa na splošno na našem področju vedno težje, tako da je male divjadi predvsem za vzorec, je ribice, prepelice skoraj da ni več, prepelice že dolgo ni se sliši, ko poje, poletje kakšen kos, je ribica, se vidi tu pa tam, fazana je za vzorec, je pa nekoliko v porastu, od male divjadi je trenutno zajec, pa srnjat je zdaj primarna divjad in se je to nekoliko v teh letih obrnilo. Prej je bilo veliko več male divjadi, zdaj pa tega ni, pa je več srnjadi. In tudi imamo na našem področju prehodnega jelena, prehodnega divjega prašiča, hvala Bogu, še ne zasledimo nekih večjih škod po divjih prašičih, nekaj malega se najde po srnjadi, pa problem je siva vrana, ki pa je poglavje zase, tudi zakonsko je drugače urejena in dejansko vse škode, ki so na lovnih površinah, padejo na breme lovskih družin, ne pokriva več teh škod država, kot je pred časom. Pojavila se nova divjad, šakal, ki je trenutno v fazi monitoringa, je lovna žival, zdaj drugo leto, v 5 let prehodnega obdobja še nekako za škode, pa to skrbi država, pol bo pa spet padlo to vse na ramena upravljavk lovišč,
to se pravi lovskih družin. In težko predvidevati, kaj bo čas prinesel. Je pa porast šakalov na našem območju, to je nekako dejstvo. Je, porast šakala na našem območju, trenutno je situacija nekje stabilna, da tako rečem, pa malo status quo, ampak kakšne dve leti nazaj, ko so se začeli tukaj pojavljati, je bil kar bum. Smo ga slišali, smo ga videli in tako dalje, pol smo dejansko se nekako izborili pri nas, pri vseh teh naših inštitucijah, s katerimi pač bijemo boje kot z mlini na veter, ne? Da smo ga uvrstili v lovno divjad in s tem smo se seveda nakopali tudi skrbi in težave, ker v končni fazi, kot sem že omenil, bomo mi odgovorni za škodo, ki jo bo povzročal. Ne? Tako da ja, v tem območju, predvsem naše lovske družine Rač in Starš, je v tem zadnjem obdobju bi padlo par primerkov, bilo je kar nekaj povoženih, to se pravi, da če je povoz, da pol je, tako da to se ne moramo zatiskati oči, ni ga pa ne vem koliko, da bi bil problematično, vsaj zaenkrat če ne. Kako pa mogoče z steklimi živali? Mogoče, da se še pri tem ustavimo. Z steklimi? Ja, živali. Ja, pogledajte, z našim sistemom cepljenja lisic z letali. V začetku, ko smo se lotili tega projekta cepljenje lisic, smo dejansko lovci po kartah namehčali te vabe in smo pol jih tudi poiskali in spremljali, evidentirali, v kolikor je bila vaba pobrana, ali ni bila najdena in tako dalje. Po 3 letih je ta sistem prešel v cepljenje z letali, se vabe mečajo po karti ravno tako iz letal in dejansko smo v teh letih cepljenja uspeli doseči, da je Slovenija od leta 2015 steklina free, steklina prosta, steklina od 2015 v Sloveniji ni bilo zaslediti oziroma izredno redki primerki, pa še to bolj na južne meje z Hrvaško, ker tam se tega problema niso lotili na tak način. Tako da steklino nimamo problema, je pa seveda pol narava vedno dela svoje. Ne? Stekline smo jih rešili, pol pa je prišlo do pasje kuge. Pasija kuga ni toliko nevarna, zato ker ni zoonoza, se ne prenaša iz živali na ljudi, se prenaša izključno na kaneide, to se pravi psi, lisice, šakal, volk, niti na mačke, niti na ostale živali, zato se ne polaga toliko pozornosti. Apeliral bi zdaj v te priliki vse, da ko cepijo svoje kuške proti steklini, da cepijo tudi proti pasji kugi, ker pasja kuga je ena neugodna virusna bolezen, ki je v večini primerih usodna za mlajše osebke, za mlajše živali. Vkolikor pa preživijo, je pa zdravljenje drago, kar pa tudi ni zanemarljivo. No in to imamo zdaj probleme pri lisicah. Zadnje 3 leta se je bilo kar povečan obseg primerkov od vsetih iz narave po pasji kugi in pa seveda garje. Te pa se prenašajo pol tudi na ostale živali in tudi seveda ljudje v določeni obliki lahko dobijo. Lahko rečemo tudi na podlagi izkušenj, da se veliko krat živali približajo našim bivalnemu okolju, veliko krat tudi morda poškodovane oziroma kažejo neke znake, da so bolane. Ali pa tudi mogoče poškodovane ob cestah zaradi trkov vozil ali kaj takega. Kakšno nekakšno osnovno navodilo, da se takrat najverjetneje obvesti, obvezno naj primernejšega, najbližjega lovca? V takšnem primeru, ko se žival približa naselju, hišam, najboljše dejansko pustiti zadevo takšno, kot je. Tudi, če najdejo srnenega mladiča, ni se zgubil, mama ga je samo pustila in ga bo poiskala. Vkolikor se mi dotikamo takšni živali, so dejansko zgubljene. Mama jih ne poišče več, zato ker imajo von po nas, nimajo tistega primarnega vonja. V tem primeru, vkolikor ne poznamo dobenega lovca, pokličemo center za obveščanje 112 in center nas bo obvestil oziroma napotil klicavca na nas in pol bomo zadevo seveda mi uredili.
Prav na našem območju bi lahko rekli, pa naj bo to delno pod lovsko družino Pobrežje, Miklavž in pa tudi lovsko družino Rače, je v zadnjem času opazno več na poljih, na robu gozdov opaziti te tako imenovane lovske staje. Lovske preže. V preteklosti bi lahko rekli, tega številčno ni bilo toliko. Zakaj se v zadnjem času recimo prav te preže toliko pogosteje postavlja? Ni to ravno v zadnjem času, to je dobrih 20 let, da pač te preže rastejo kot gobe po dežju, malo karikirano. To je pa preprosto zaradi tega, kot sem že v začetku omenil, ker se spreminja okolje, spreminja se krajina in tudi spreminja se živalski svet. Prej je bilo več male divjadi, na katero se izvaja lov drugače kot parklasto divjad in glede na to, da smo mi pretežno nižinsko lovišče, je tudi bolj varno in dosti bolj primerno izvajanje lova iz visoke preže, kot pa iz tal. Mi moramo vseeno kot lovci poznati balistiko in seveda kako deluje lovsko orožje, zdaj v taki meri, da ne ogrožamo niti sebe, seveda ne koga drugega tudi. Zato je iz tega vidika tudi najbolj primerno, da se izvaja lov, opazovanje, štetje, monitoring in to za ene visoke preže in je tudi manj moteče za vdor v okolje. Trudimo se, da so te preže narejene lično iz naravnih materialov, koliko se le da, da pač ne kazijo okolja, da jo vmestimo v krajino, v okolje, da je pač to tudi nek okras, če smem tako reči. Je pa tudi del, nekako bi rekli, obvezne naloge lovskih pripravnikov. Ja, seveda, lovski pripravniki v svojem pripravniškem stažu, ki traja najmanj eno leto oziroma največ tri, v teh treh letih mora opraviti vse aktivnosti, to se pravi, praktično je del lovskega izpita v lovski družini pod vodstvom dveh mentorjev in seveda ostalih, ki ga spremljajo, izobraževalna komisija, upravni odbor in tako dalje. Je tudi v programu izdelava visoke preže, izdelava krmišča za malo divjad, to se pravi za fazana, izdelava solnice, katero se polaga sol v spomladanskem času in seveda vsak pripravnik more poznati meje lovišča, spoznati, katere vrste divjadi oziroma prosto živeči živali v njegovem okolju, sodelovanja z ostalimi uporabniki, ki se srečujejo, tudi seveda je prav, da spozna vse kmete, obdelovalce, lastnike in tako dalje in to vse bi naj opravil v tem času pripravništva. Prav gotovo lahko rečeva, da gre za dokaj strokovno zahtevno področje, ne nazadnje, oziroma kako pogost še je interes med zdajšnjimi generacijami. Kakšno je še zanimanje za vstop v lovstvo? Vendar le morava reči, da lovstvo je neke vrste posebno doživetje, posebno znanje, tudi določena pravila, etični kodeks veljajo pri vas. Ja. Je interes in v zadnjih petih letih opažam, ker sem pač tudi predavatelj na Lovski zvezi Maribor za določene predmete, da se odloča veliko več mladih, prav mladih, tudi z lovskimi in nelovskimi koreninami in to prav mladi mislim, da že prihajajo z 16 leti, kar dopušča zakonodaja, seveda pred 18 letom tudi, če opravijo lovski izpit, ne dobijo lovske izkaznice in orožne listene, to dobijo po 18 letu, ker je pač zakonodaja takšna. Drugače pa prihajajo lovske organizacije tam nekje med 25 in 30 letom, kar je normalno, ker seveda najprej je to izobrazba, družina, vse ostalo, pol pride na vrsto čas za ljubiteljske prostovoljne aktivnosti. Čeprav jaz, lov ni šport, lov je način življenja. In, ki te spremlja torej? Ja, in če ne živiš s tem, si lovec, ampak vprašanje kakšen. Lovski spit, če se potrudimo, bomo naredili. Je pa vprašanje pol tistega našega zadovoljstva, če je to, kar smo želeli. Skratka, tu je pol vsakega posameznika odločitev, koliko se posveti temu, seveda, in pravim, to ni šport, to je dejansko način življenja in kar en zahtev
delom izkoristek prostega časa. Pa tudi predstavnice nežnejšega spola so dobrodošle v vaših vrstah. So. Recimo, Lovska zveza Slovenije šteje 20.450 članov nekje, tam je okrog 600 lovk. Lovska zveza Maribor šteje 2.200 članov, imamo 65 lovk, pa zdaj v četrtek začnemo izobraževati generacijo 22-23. Sem ravno danes gledal spisek polisjako, je tudi 6 pripravnic, tako da ja, smo pisana družba. Krasno. Zdaj, če ste že ravno omenili, Lovska zveza Maribor, praktično organizacija z 101 letom, lahko rečem, organiziranega delovanja, praktično vam je čast, bi lahko rekli, tega predsedniškega vodenja, tako pomembne in pa tudi ne nazadnje največje lovske organizacije v Republiki Sloveniji pripadla torej vam. Ja, lansko leto smo obeležili 100 let delovanja lovstva na mariborskem območju. Imeli smo pripravljeno eno kar širšo prireditev, ki pa smo jo mogli nekoliko okrniti zaradi korone. In smo izvedli v Narodnem domu kot enoslavnostno akademijo z kulturnim programom, z visokimi gosti. Moram reči, da je bil kmetijski minister, predsednik državnega zbora Zorčič, direktor direktorata za kmetijstvo, gozdarstvo in lovstvo, magister Robert Režonja, predsedniki ostalih območnih lovskih zvez, predsednik Lovske zveze Slovenije in moram reči, da kar nekaj visokih gostov, kulturni program, par postravnih govorov. Tone Partlič je ravno v ta namen napisal eno monokomedijo, ki jo je izvedel gledališki igralec Bojan Maroševič z naslovom Naj ostane med nami, pa res Naj ostane med nami. Tako da, ja, smo obeležili to zadevo na en takšen malo bolj svečan način, sicer v okrnjeni obliki, kot sem že povedal, ja, ampak da, 100 let je za nami. Tako in ta velik jubilej ravno v času vašega predsedovanja, kar si na nek način tudi lahko štejete v čast. Ja, zdaj, če je to čast ali ni to čast, verjetno je, je pa veliko dela. Je pa veliko dela, veliko odrekanja. Veliko prevoženih kilometrov, veliko telefonskih pogovorov, razgovorov, pa tudi kakšna mogoče malo slabše prespana noč, ko razmišljaš, kako bo zadeva tekla. In ja, uspeli smo, uspelo nam je. Pred 5 leti smo naredili 95-letnico kot eno generalko za 100-letnico, to je bilo pa takrat v gradu Rače. Tudi taka luškana zadeva, tudi ena svečana zadeva z veliko gosti. Tako da, ja, se kar trudimo, delamo, ne mirujemo. Ravno kar smo potegnili črto pod organizacijo 48. srečanja pevskih zborov in rogistov vse Slovenije. Iz vse Slovenije, to je bilo v okviru strelskih in kulturnih dnevov 3. septembra na strelišču Pragersko. Moram reči, da zelo odmevna zadeva, tudi medijsko precej podprta, zelo dobro podprta, da tako rečem. 300 nastopajočih kulturnikov, 150 nastopajočih strelcev, ves spremljajoči program, seveda v sodelovanju za Lovsko zvezo Slovenije in Komisijo za lovsko strelstvo pri Lovski zvezi Slovenije. Tako da, ja, delamo. Predsedujete praktično območju, če se ne motim, kar enih 45 lovskih družin, ki jih torej vi povezujete, organizirate. Kaj je praktično prvobitna naloga območne organizacije? Območna lovska zveza, tako kot ste omeniš, te 45 lovskih družin, ki združuje 2200 lovcev, 250 plus minus, odvisno od generacije prihajajočih, tudi nekaj nas zapusti, jih umre ali kakorkoli drugače izstopajo tudi z lovske organizacije. Dejansko naloga lovske zveze kot take je glavnim biti dober suport in dober servis lovskim družinam, ki so združene v to lovsko organizacijo. Skrbimo za promocijo lovstva,
za lovsko kulturo, za lovsko strelstvo, za lovsko kinologijo in seveda tudi za izobraževanje. In ne za izobraževanje samo pripravnikov, tudi odgovornih oseb, preglednikov divjačine, lovske čuvaje in pa seveda smo na voljo, v kolikor nas povabijo in nas želijo, ki je v kakšni osnovni šoli, tudi v vrtec hodimo, zelo dobro sodelujemo za srednjo šolo, za gozdarstvo in lovstvo na srednji lesarski šoli, tako da tudi tam določena predavanja izvedemo na nekoliko drugačen način kot zaposleni profesori, ker dejansko smo nekje ljudje iz prakse, da rečem, pa jim pač malo popestrimo njihove učne programe in učne ure. Organiziramo tudi delavnice za srednješolsko in pa osnovnošolsko mladino. In na Lovski zvezi zdaj že tretjo leto nekako urejamo zeleno ekotočko Štajerske. To bo do prostori, ki jih imamo na Tržaški 65. V teh prostorih smo sedaj 10 let, prej smo bili v enih kletnih prostorih in to si šteje mogoče za večji uspeh kot pa organizacijo stoletnice, da sem kar v začetku mojega mandata na Lovski zvezi nekako zmotiviral člane upravnega odbora, da smo se lotili zamenjave prostorov. Prej smo bili v enih kletnih prostorih, dejansko so bili uslužbenci. Strokovni tajnik je zaposlen redno, računovodkinja je honorarno in pa vsi tisti, ki smo pač tam kot volonteri prostovoljni, smo bili dejansko v tistih prostorih kot piščanci pod umetno svetlobo dejansko cel dan. In nekako sem takrat uspel najti zainteresiranega kupca za te prostore, smo uspeli najti na Tržaški v prvem nadstropju zelo lepe, dobre prostore, da smo jih tudi ugodno sfinancirali, da nismo vzeli dobenega kredita, da nismo obremenili članstva, na ta račun se ni dvignjala članarina niti za cent, vse smo nekako po vezah in poznanstvih, prijateljskih in drugačnih, iskali sponzorje, donatorje in dejansko imamo sedaj prostore, ki nam jih lahko zavida marsikatera območna zveza. To so prostori za strokovne službe, računovodstvo, sejna soba, učilnica za 90 slušateljev in pa ta zelena ekotočka, ki jo sedaj opremljamo. Upam, da bo do konca leta pač tudi to na voljo za ogled. Vodeni bojo tudi ogledi po želji, seveda po najavi, ker nekoga za to namen ne moramo imeti vedno na razpolago. Ja, tako da mislim, da je to skoraj večji uspeh kot organizacija 100. obletnice, ker 100-letnica se je vedno nadgrajevala in dejansko si vzel čas, vse te stvari izbral, malo pogledal kako in kaj. To pa je dejansko bil moj projekt, katerega si pa šteje v čast. Se pravi, teritorijalno pa mogoče malo predstavite, kje pokrivate, odkot do dejansko močna organizacija Lovska Maribor pokriva? Ja, do državne meje z Avstrijo, pol je na zahodu so Radlje, pol imamo Benedikt na vzhodu in pa na jugu, Rače starše tu nekje, in pa pol tudi Zreče so še naša lovska družina in pol nekako to je tak način zaokrožena ta lovska zveza. Kako prepoznavni dejansko so pa lahko predlogi pobude Mariborske lovske zveze? Ne smeva pozabiti torej tudi, da ste član upravnega odbora Lovske zveze Slovenije. Se pravi, kako se upošteva mnenje, stališča, predlogi takšnih območnih organizacij, kot je recimo Mariborska, da tako rečemo pri ta veliki, ta glavni organizaciji? Ja, moram reči, da se kar upošteva. Naša območna zveza ima 3 člane upravnega odbora, ki smo pol tudi razdeljeni po posameznih komisijah. Recimo Žižek Ivan, ki je predsednik komisije za izobraževanje na območni zvezi, je tudi predsednik izobraževalne komisije na Lovski zvezi Slovenije. Franc Krivec je zadolžen za priznanje in odlikovanja.
Sam sem član uredniški odbora revije Lovec, tako da moram reči, da smo kar aktivni, pa če drugo ne smo, vsaj včasih malo slaba vest komu, no, to pa je tudi nekaj, ne? In na nekaj način tudi praktično sodelujete pri oblikovanju določenih državnih aktov oziroma predpisov? Ja, seveda sodelujemo, koliko se pač da sodelovati, dajemo predloge, seveda bi bilo iluzorno pričakovati, da bodo vsi predlogi sprejeti. Smo pa, moram reči, da bili zelo uspešni pri sprejemanju zakona 2004. Smo pa bili zelo uspešni in kar nekaj naših idej, naših pobud je bilo takrat upoštevanih. Je pa res, da čas prinese svoje in mogoče bi tudi trebalo zdaj zakon v določenih segmentih spremeniti. Ne preveč generalno, ne preobširno, ampak so neki določeni segmenti že zaradi spremembe ostale okoljske zakonodaje in pa seveda tudi zakon o orožju in tako dalje in tako dalje. Pa bi bilo mogoče tudi treba pri lovskem zakonu neke stvari modificirati, tako da ja. Še na eno funkcijo praktično morava izpostaviti oziroma povedati, ste tudi predsednik slovensko-goriškega loviščnega območja, območnega, zakaj pa sploh tukaj gre? To je Slovensko-goriško združenje upravljavcev lovišča, tu dejansko se razpravlja nekoliko na drugačen način kot recimo Lovska zveza kot taka, skrbi za, kot sem rekel, kulturo, strelstvo, izobraževanje in vse ostalo. OZUL kot takšen pa skrbi za načrtovanje, pripravo načrtov, sodelovanje pri pripravi načrtov in pa seveda pri izvedbi teh načrtov dela v lovišči. Povezujejo se lovske družine, in dejansko se na teh sestankih, na teh združenjih pripravljajo plani za dela v lovišču, kot sem rekel, dvoletni in seveda desetletni. Upoštevajo se tudi pripombe, sodeluje se z Zavodom za gozdove in z ostalimi inštitucijami in dejansko, če je na eni strani Lovska zveza kot taka servis, je to dejansko stroka. Če razumete. Tako. Ja, to je to. In na OZUL-u skrbimo dejansko za vse, kar se v loviščih dogaja, kaj bi se naj dogajalo, kakšna problematika se pojavlja. Seveda, da se razumemo, več ali manj smo to isti ljudje na obeh področjih. Ne ločimo se strogo zdaj OZUL in Lovska zveza. Zdaj, smo lovci vsi, ne? V osnovi torej, ne? Tako. Predvsem pa ne smeva pozabiti, da ste pa na nek način kinolog z srcem, z dušo in z vsem telesom. Ja. Praktično to vrstno dodatno izobraževanje je prav gotovo tudi tisto, ki vas je v samem kinološkem področju še toliko bolj naredilo kot prepoznavnega strokovnjaka. Ja, zdaj strokovnjak, to je relativno. Z psi sem dejansko odraščal. In nekako si ne znam predstavljati, da po našem dvorišču ne bi tekali psi. Trenutno sem lastnik in vodnik dveh psov, ene labradorke, ki je iz moje vzreje, in ene bretonke, ki sem jo pa pripeljal iz Bretanije. To je najmanjši ptičar, vrsta ptičarja, zelo živahna, tako da nam popestri zdaj za svojo živahnostjo tudi ona dneve, popoldneve. Zraven tega sem tudi inštruktor za šolanje psov. Ravno kar poteka mala šola za lovske pasme, ki jo pripravljamo na spomladanske nadaljevalno šolanje. Mala šola je namenjena za pse med 3 in 9 meseci. Tu predvsem skrbimo za navezavo psa na vodnika,
na socializacijo, na vse možne situacije, ki jih pes lahko v času življenja doživi, to se pravi promet, trgovina in vse ostalo, pač kolesarji, da ne laja na poštarja, ko poštar pride in tako dalje. To poskušamo v tej najmlajši dobi takoj zadeve odpravljati in jih nekako kontrolirano voditi v tisto želeno smer. Od časa do časa imam tudi kakšno leglo. Zadnjo leglo je bilo sicer pred 10 leti, ker moram reči, da vsi tisti, ki se nekako ukvarjajo za vzrejo psov, vejo, da je to kar en zahteven zalogaj, veliko časa je potrebnega, sploh v tistem času, tik pred kotitvijo je velika skrb recimo za psico in pa pol, ko so mladiči že nekoliko večji, ko ima psico več dovolj mleka, ko jih je treba dohranjevati in skrbeti za njih, cepljenje, čiščenje in tako dalje, vzame kar veliko časa. Tudi po noči je treba kdaj vstati, tako da ja, zdaj mi čas ni dopušča, da bi kakšno leglo še imel. Ampak mogoče še pa kdaj, nikoli ne reci nikoli. Sem pa vpet tudi to, da sem zdaj trenutno v upravnem odboru Kinološke zveze Slovenije. Pred časom sem bil 2 mandata, pol sem se nekako za sodelovanje za nekaj časa omaknil in zahvalil. Zdaj so me pa spet pripričali, pa da rabijo malo pomoč tudi z tega našega štajerskega konca in pač. Pri taki stvari ne znam reči ne. No. Z veseljem ja. Sodelujete torej? Ja, ja. Čeprav je kar veliko časa vzame, tako da. Ja. Prav gotovo. Kako drugačno pa je v osnovi šolanje lovskih psov tistih klasičnih mogoče? V bistvu osnovno šolanje popolnoma enako. Ali je to lovski pes, ali je to kakšen drug kuža, tiste osnovne zahteve, ki želimo, to se pravi od poklic sem, prostor, sedi, poleg, to je za vse kuške enako. Nekje se začne kasneje to ločiti in gre v specializirano smer tam po enem letu, ko delamo naravne preizkušnje psov, da vidimo, kakšno zasnovo so prinesli na svet, kaj je treba podarjati, kaj je treba dodelati in pa seveda pol, ko ga uporabljamo za lov. Tudi recimo veliko lovskih psov, pasem lovskih psov je v civilnih rokah. Labradorje recimo so odlični vodniki hendikepiranih oseb, invalidov, takšnih in drugačnih, slabovidnih in slepih. Pol recimo tudi pri iskanju prepovedanih drog in tako dalje sodelujejo lovske pasme. Tu se pa začne pol, recimo nekje po enem letu se pa začne tista specialna šola, da tako rečem, ali za lovske namene, ali za kakšne druge namene. Mogoče samo za informacijo, katera pasma je mogoče na slovenskem prostoru med lovci najbolj popularna? Ja, še vedno imajo primat recimo nemški ptičar, ne, in pa seveda tudi nemški terjer. Veliko je goničev, pa moram kar reči, ja, pol so pa že tu seveda španjeli. V zadnjem času tudi tile retriverji, labradorji, vodni psi. Skratka smo kar mešana druščina, pol so pa tu seveda specialci za krvno sled, bavarci, hanoveranci, ja, ptičari še pa kar v ospredju. Ja. Kdaj pa je recimo lovski pes predvsem nevaren lahko človeku? Mogoče kdaj oziroma zakaj je kakšna posebna specifika ali ni neke posebne glede na to, da govorimo o lovskem psu? Nevarnega psa ni. Dobro. Lovski psi pa načeloma niso nevarni. Niso nevarni, tudi šola se več lovskega psa ne, da je popadljiv oziroma popadljive izločamo iz vzreje. Prej včasih je bilo tako, da so jih šolali, da je pazil na tvoj nahrbtnik, tvoje orožje, kakorkoli, ali plen, danes tega več ni, tako da ni popadljivosti. Se zgodi lahko, da pač kakšen trenutek, ko se vse skupaj poklopi, da bi mogoče lovski pes koga ugrizna, ampak je zelo, zelo malo. Zelo malo primerov. Več primerov je po recimo nervoznih psih, ko pride v vzrejo kakšna takšna linija, recimo najbolj nevarni, za koliko je ta ugriz močen, so tele male pasme. Ne?
ti dejansko malo jih je strah, pa se na tak način pol, in to, to dejansko ni ugriz kot taki. Pa še enkrat ponavljam, ne, nevarnih pasem ni. Bi moral vsak lovec imeti svojega psa? Je nekako pravilo? Ja, to je zdaj pa zelo, zelo težko. Zelo, zelo težko. Sicer pravi tiste stari jagri, ko so rekli pa anekdota, ni jagra brez psa. Zdaj si pa zamislite, da imamo vsi pse, ne? Pa še tako kot jaz, po dva, tri, pa da pridemo vsi z temi kuški na lovko. Ne, je fajn, naj se vsak odloči sam, naj skrbi za njega, ja, seveda, naj poskrbi, da bo temu psu lepo, da bo mu udobno, da bo mu nudil vse, kar kuža potrebuje, če je lovski pes, naj mu nudi tudi to, zato ker ta pes je za to ustvarjen, da pa bi imel vsak lovec psa, si pa ne predstavljam, res ne, res ne. Je članstvo bi se vam takoj podvojilo na nek način. Ja. Res ne, res ne. Pol pa tudi recimo se pojavljajo v lovskih družinah problemi, ker je premalo interesa lovcev, da bi imeli psa. In takrat imajo različne rešitve, tudi financirajo nakup mladiča, pa to. Tudi temu jaz nisem preveč naklonjen. Če nimaš ti občutka, pa čuta za to. Potem je bolje, da ga nimaš. Ni denarja, da ti to nadomesti. Jaz recimo od lovske družine drugega za moje pse ne dobim kot to, da, so, da jih cepimo proti stekline. Vse ostalo je moj strošek, je moja briga, je moje delo. In to mi je veselje. Če mi ne bi bilo veselje, ne bi imel. Pa da me pol nekdo sili, ja, imaš dvorišče, imaš tu, mej psa, ni to to, ni to to. Tako da to pravilo torej ni zabetonirano. Dobro, še vedno velja tisto, da... Če nimaš psa, si samo pol jagra, ampak ok, malo pod navednicami. Dopuščamo izjeme torej. Ja. Ne? V tem svetu lovstva bi lahko rekli tudi brez strelcev ne gre in to zelo dobrih strelcev. Ja. Tudi vi ste strelski sodnik med drugim in pa ne nazadnje tudi predavatelj, kar se tiče varne uporabe strelskega orožja. Kako številčni so praktično strelci v posameznih društvih? Ja, strelstvo... Tako statistično, mogoče poprečno gledano, ne? Strelstvo je kar v porastu, moram reči. Ta porast nekoliko množično je začel nekje tam pred 20 leti. Pol je tudi mes malo padlo tole strelstvo. Zdaj pa je spet v porastu. Ja, se lovci kar okvarjamo z streljanjem, takšnim in drugačnim. V zadnjem času se zelo prijema tudi disciplina kompak. To je disciplina, ki je nekako najbližje izvajanju lova, ker tele tarče, tele meti letijo levo, desno, od zadaj, spredaj in tako dalje, je kar zanimiva, ni tisti klasični trap, da rečem, ko letijo mete samo naprej, levo, desno, gor, dol. Ja, pa moram se pohvaliti, da tudi slovenski strelci, večkratni evropski prvaki, mariborski strelci sestavljajo pol ekipe Lovske zveze Slovenije. Krasno. Strelske. Ja, dobro streljamo. Krasno. Tudi teh tekmovanj je praktično zelo veliko, ne? Kjer se lahko to znanje na nek način tudi nadgrajuje. Ja, to so tele meddružinske, družinske tekme, pol so to tekme na nivoju območne zveze, recimo Lovska zveza Maribor organizira vsako leto Ligo Lovske zveze, to so 3 ali 4 kola. Pol Lovska zveza Slovenije organizira 2 taki prireditvi spomladansko in pa tako, kot sem že prej omenil, v jesenskem času telestrelske dneve v Pragerskem. Ja, smo kar aktivni, smo kar aktivni. Samo lovstvo, torej tako kot se tekom današnjega pogovora že nekako dotika v različnih področjih, bi lahko rekli, lovstvo je neka širša družbena dejavnost na nek način. Mogoče, če se ostaviva še torej tudi pri kulturi, ne? Brez rogistov, brez znamenitih lovskih pevskih zborov ne gre. Zanimivo je tudi oponašanje jelenjega roganja. Dajte nam povedati, o čem pa tukaj gre, oziroma kako pa se to izvaja. Uponašanje jelenjega rukanja. Rukanja. Ja, to se izvaja z posebnimi pripomočki, ki jim rečemo rukala.
tile rokači, ki obvladajo to veščino, ali jih kupijo, ali si jih naredijo tudi sami, da se tudi na čisto navadno alkatencev rukat, pač je treba malo grlo natrenirati in tudi tu se lahko na Mariborski zvezi pohvalimo, imamo večkratnega državnega prvaka Simona Ferlinca in pa mislim, da je bil v zadnjih 10 letih enkrat evropski prvak in pa dvakrat drugi v Evropi. Moram reči, da slovenski rokači so zmagali na Mačarskem, ki je tradicija lovstva in ta rokaška tradicija kar na zelo visokem nivoju, tako da rečem, ja, tudi tu smo zelo uspešni rogisto, imamo v Sloveniji 19-20 skupin pevskih zborov ravno tako in če bi vse skupaj te se šteli aktivne, pa tudi tiste malo manj aktivne, je to cirka 500-600 rogisto in pevcev v lovski organizaciji na splošno. Lovska zveza Maribor šteje med 10 in 12 rogistov, spet tukaj odvisno od prihajanja in odhajanja zaradi leta ali česarkoli drugega. Tukaj bi želeli seveda pomladiti, ker rogisti so pa res, ko so pa res poprečno kar precej v letih, tako se dopen lovec, lovska organizacija nikoli ni bila mlada, nekje 50-55 je že bil uspeh, zdaj smo nekje v poprečju v Sloveniji okrog 57 let poprečna starost, tako da smo veseli, če prihajajo mladi na vseh področjih zraven, tako na kulturnem, strelskem in seveda vseh ostalih, ker pač, kot rečemo vedno, na mladi svet stoji. In tako naj tudi ostane. Tako naj ostane. In tudi mora ostati. Ja. Na področju izobraževanja sem vam omenjala že lovskega pripravnika, to je torej tudi lovski čuvaj. Kaj mogoče za razliko on počne oziroma kdo je sploh lovski čuvaj? Lovski čuvaj lahko postane vsak, ki ima lovski izpit, orožno listino in pogodbo za lovsko čuvajsko upravljanje lahko opravi po 3 letih prakse. Posjedovati mora tudi orožje, orožno listino in seveda, kaj je naloga lovskega čuvaja. Obhodi lovišča, evidenca opažanj, seveda tudi kontrola v končni fazi lahko kontrolira lovce, ki srečajo na lovišču, vkolikor izvajajo lov z ustreznim orožjem, z ustreznim strelivom in tako dalje. Vsekakor pa lovski čuvaj ni notranja kontrola lovske družine. To pa je treba poudariti. Ne? Lovski čuvaji morajo sodelovati in dober lovski čuvaj tudi sodeluje z vsemi ostalimi uporabniki prostora, predvsem z kmetovalci, tako da so vedno neke korektni odnosi. Ne moramo pričakovati vedno dobrih, ne? Ampak korektne pa. Morate biti sožitju na nek način, tako, ne gre tako, drugače. Tako. Tudi delo z mladimi, bi lahko rekli, je zelo pomemben segment, tako imenovani lovski tabori, ne? Tudi otroški brlogec sem zasledila, tudi to zna biti nekako mikavno in zanimivo za potencijalne lovce, pa tudi kakšne ekološke, biološke učilnice. Ja, tu se trudimo zelo tudi v sodelovanju z osnovnimi šolami, tudi z občinami. Zdaj zadnji takšen tabor je bil v sodelovanju z lovsko družino Šentil, ki smo dejansko mi sodelovali na drugačen način kot z prisotnostjo, ker smo že imeli priprave na 3. september, to je bilo pa 2. september, ravno je se nekako prekrivala zadeva. Tam je bilo 300 otrok. In ko se mi nekako udeležimo tehle delavnic in tehle taborov za določeno starostno skupino, običajno se zgodi tako, da pol pridejo vsi zraven. Ne samo tisti razred, kateremu je bilo to namenjeno, se ostali pridružijo. Tukaj običajno predstavimo lik lovca, delo lovca kot naravovarstvenika. Seveda veliko vprašanj pa najbolj trdovratno vprašanje so, kje so puške, zakaj streljamo. Ne? To je, in pol to otrokom je kar zanimivo razlagati in pol tudi vidiš njihov odziv, kako zadeve poznajo, kako jih dojemajo in to je
pravo eno doživetje. Pol predstavimo tudi kinologijo, običajno jaz vzamem moje dve psičke zraven, pokažemo te osnovne naloge, osnovne vaje, pa so to takšna prijetna druženja. Ja. Da torej razširite obzorje tako mlajšim, ne nazadnje tudi starejšim generacijam, je na nek način nujno potrebno tudi v našem prostoru. Velikokrat se morda tudi odrasli ne zavedajo, ne, z določenimi posegi, predvsem v naravo, kako praktično uničujejo oziroma onemogočajo neko dostojno kulturno lov, kot je recimo uničevanje določenih mejnic oziroma samih tudi vožnj glasnih v gozdovih in podobnih zadev. To so nekako težave, s katerimi pa se vi, težave sodobnega časa, s katerimi se srečujete? Ja, vožnja v naravnem okolju, ki je dejansko po uredbi prepovedana, vemo se, kdo sme, kdo ne sme. To je zelo pereč problem, predvsem pohorsko območje, tu pri nas v nižini nekoliko manj, ampak tudi je, tu nekako pač se trudimo, da je tega čim manj oziroma v zelo mali obliki, koliko se da. So bile na našem območju tu bližine ene dve kros proge, ki smo jih nekako uspeli eliminirati, ampak ne čisto popolnoma. Pol seveda so tu nevestni odlagalci smeti, zraven toliko zbirnih centrov in tako organiziranja odvažanja smeti, mi ni jasno, da nekdo, ki ima smeti na prikolici, mimo zbirnega centra pelje to v gost in tam brez slabe vesti odloži. Tu pogreša meno konkretno delo inšpekcijskih služb. Iz lastnih izkušenj povem, da sem 3-4 krat naletel na smeti, ki so bile na odpoložnici, ime priimek, prijava inšpekciji. Ja, ne moramo mi zagotoviti, da je to on odložil. Je pa sej. Moje, moje smeti je lahko odložil edino nekdo, ki se mu jaz rekel, naj odpelje ali pa jaz. Ne? Mislim, tudi tega ne razumem enostavno in ne bom razumel. Ne? Pol pa recimo tudi nevestni sprehajalci psov. Vsak pes mora biti pod kontrolo. To pomeni, da ni nujno, da je privezan na povodcu, ampak mora biti v vidnem polju vodnika oziroma lastnika. In ta pes mora biti na odpoklic, mora biti odziven. Zakaj? Zato, ker če ta pes prežene divjat, naša lovišča vsa v močni zvezi so več ali manj prepredena z asfaltnimi cestami in to, slejko pripride do naleta z vozilo. In to so lahko velike posledice. Vkolikor pes ni obvladljiv, mora biti na povodcu. Vi se v glavnem nahajate, da tako rečem, na našem območju občine Miklavž. Je tudi pri nas tako drastično stane, tudi kar se tiče onesnaženosti. Ali govorite mogoče bolj za druga področja? Ja. Je tudi pri nas so določeni standardna mesta. Standardna mesta, kje se odlaga. Dejansko pol tale vsem znani jesene, kdo skupaj pobere in pol snaga dodatno nekoga plača, da to odpelje oziroma oni in dodatno imajo stroške in tako dalje. Enostavno ne razumem nekoga, ki odlaga te smeti v naravno okolje. Res, ne morem dometi, enostavno. Želimo si torej, da bi bili torej kraj naše občine prav gotovo, da kar se tega tiče, lepši in pa torej občanke in občani bolj osveščeni. Bolj osveščeni, seveda, saj je težko koga obsojati, ampak pravim, ni lepo. Prav gotovo, da ne. Prav lepo in zanimivo je bilo torej debatiranje in pa sam pogovor o vaših lovskih tako izkušnjah, znanju in pa vsem tistem, kar je bistvo in pa vizija lovstva. Ne nazadnje, kot krajana Miklavža vas pa prenekateri poznajo, poznamo tudi še iz kakšnih drugih vrst. Se pravi, vaše pestro življenje se je v mlajših letih tudi na področju kulture nekoliko usmerilo, če imam prave informacije. Ja, dobro ste se informirali, dobro ste se podučili o moji življenjski poti. Ja, kot otrok sem začel v kulturno-umetniškem društvu Zvonka Antoličič je bilo takrat. Mislim, da zdaj se to nekako spremenilo, preimenovalo. Ja, v prvem razredu so me poiskali in sem nastopil v Finžgarjevi verigi kot Janče.
In pol se je ta moja pot kulturno-umetniška nadaljevala do nekje 19. 20. leta, ko sem odšel na služenje vojaškega roka. Po služenju sem še deloval eni dve leti kot osvetljevalec in pa tudi ostale pomoči, tako da po tem času pa dejansko sem se posvetil lovstvu. Mi smo se tudi malo športali, košarka, nogomet, ja, skratka vse, kar se je dogajalo v Miklavžu, nas je bila ena grupa sovrstnikov, ki smo bili posod, nas je bilo polno. Ki ste bogatili družavno ja. In kulturno življenje ja, tako, na nek ja. Način. Malo smo tudi z gasilci korakali, ampak dobro, tisto ne vem, zakaj me ni pritegnilo, pa sem v neposredni bližini gasilskega doma. Ampak dobro, to je to. Našli ste se torej v lovstvu, kje drugje pa. Ne? Tako, ja. Tudi košarkarski sodnik vrstoletni, ne smejo pa zabiti. Ja, skoraj 30 let. Ste pustili na parketu. Posebno poglavje v mojem življenju, ki sem ga za veseljem upravljal. Ni mi bilo težko, na nobeno tekmo nisem zamudil, nobene tekme nisem odpovedal, tudi zaradi bolezni, ne, ker hvala Bogu ni bilo potrebe. Tako da ja, 30 let v košarki, 40 let v jagajriji, zdaj pa boste me vprašali, ki pa je družina. Ne? Je pa bila nekje vmes. Ne ja, bomo vas vprašali po letih, v glavnem več desetletij pa živite torej v kraju Miklavž in pa v občini Miklavž, gotovo se tukaj upam, da dobro počutite in je to torej kraj, ki vam je bil v življenju namenjen. Ja, verjetno je, če sem zdaj ostal toliko desetletji, ne, bom verjetno ostal tudi razen, če se kaj zgodi, se nikoli ne vemo kako in kaj. Tudi oba sinova sta v bližini, vnuki so v bližini, tako da ja, verjetno ostanem tu. Mogoče kaj je neka zanimivost, če se danes spomnite Miklavža in pa Miklavža nekoč, kakšna vam je asociacija, kakšen spomin, kaj pogrešate, kaj je mogoče drugače, kot je bilo nekoč, pa bi bilo dobro, da bi še zdaj obstajalo ali bilo nekje med nami? Kaj pa vem, ne vem zdaj, kako delujejo mladi v Miklavžu. Mi smo pogrešali tam en stalen prostor, v katerem bi se lahko družili, v katerem bi se lahko dobivali. Pa naj ne zveni zdaj to malo tak, res ne. Dobivali smo se pri Juli. To je bila gostilna, pa ne da smo pijančevali. Kaj smo pili? Liter malinovca. Ampak družili smo se, ker je bil to edin primeren prostor, ki je imel vrt in ko smo šli iz košarke, iz igrišča ali pa iz fusbala, nogometa, smo šli k Juli na veliki malinovec. In ni bilo pijančevanja, ni bilo, kaj jaz vem... Razgrajanja, kaj podobnega. Ni bilo, ne, dobro, tu pa tam smo komu kako češnjo obutali, to pa tudi vse... Tako da, ja, zdaj sicer ne vem, ker dejansko nisem pet toliko v samo življenje Miklavžo, ker pač so moje aktivnosti malo izven tega. Ja, takrat sem pogrešal to. Drugač pa moram reči, Miklavžo je bilo vedno lepo. In tako naj torej tudi ostane, tako vam, kako tudi preostalim občankam in občanom. Lepo je bilo torej, kot že rečeno, v vaši družbi. Vesela sem, da sva predebatirala, spoznala oziroma mogoče tudi koga navdušila za lovstvo. Mogoče pa. Tako. Hvala lepa torej za vaš čas in vaše besede, pa še kdaj. Hvala za povabilo. Tudi vam, spoštovane gledalke in gledalci, hvala za čas in pa za, mislim da, prijetno druženje v družbi gospoda Marjana Kselmana, krajana Miklavža. Nasvidenje in srečno do prihodnjega večernega pomenka.